Spoštovani, lepo pozdravljeni. Danes Nova Slovenija praznuje 15 let od ustanovitve stranke. Z menoj je samo predsednik sveta stranke, zaradi tega, ker pač je počitniški čas, ampak osrednja prireditev, osrednja akademija praznovanja 15. obletnice bo pa 4. septembra. In zato smo danes tudi v skromnejši sestavi. Novi Sloveniji se seveda veselimo, da po vseh turbulentnih časih se Nova Slovenija krepi, počasi vztrajno ji raste podpora. Verjamemo, da je to zaradi našega dela, zaradi naše konstruktivne politike in verjamemo, da se bo ta podpora s časom tudi krepila. Najboljši rezultat je stranka dosegla leta 2009 na volitvah, ko smo dobili 9 poslancev. Potem je leta 2008 smo izpadli iz parlamenta, kot je znano, in seveda smo bili zelo veseli, ko smo se leta 2011 ponovno vrnili v državni zbor. Od tistega časa smo sicer pridobili samo enega poslanca na zadnjih volitvah, vendar javnomnenjske ankete nam v zadnjem času vedno napovedujejo od 7 do 10 poslancev. In verjamemo, da je to dosegljivo in zato se bo Nova Slovenija trudila še naprej, da se bo čim bolj približala rezultato 10%, potem pa pravijo, da gre kar samo naprej. V tem času od zadnjega, od lanskoletnega kongresa smo pridobili tudi 500 novih članov. Veseli smo tudi tega, da se nam pridružujejo nekateri znani Slovenci. Imen tukaj ne bom navajala, ker pravijo, da so naši veliki podporniki, tudi nekateri so postali člani, vendar ko bo prišel čas, bodo obelodanili tudi svoja imena. Kakšen je način delovanja Nove Slovenije? Delujemo odgovorno, konstruktivno, iščemo odgovore za prihodnost. Zaradi tega je Nova Slovenija tudi zelo blizu ljudem, ker ustrajno hodimo po terenu, zbiramo predloge, obiskujemo podjetja, se srečujemo z ljudmi, se pogovarjamo o njihovih problemih in zaradi tega potem pravimo, da je naša politika odgovor za prihodnost oziroma iščemo odgovore za prihodnost. V sedanjem času večkrat ugotavljamo, da je politika odtujena od ljudi, medtem ko se mi dejansko trudimo, da bi se srečevali z ljudmi, se pogovarjali in na podlagi teh srečanj tudi iskali odgovore oziroma rešitve. V središče našega programa postavljamo gospodarstvo, ker smo prepričani, da samo dobro gospodarstvo, močno gospodarstvo lahko ohranja socialno državo. Oziroma močnejše kot je gospodarstvo, manj je potrebna socialna država oziroma manj socialnih pomoči. Ker v Novi Sloveniji želimo, da bi čim več ljudi imelo delo, da bi bili zaposleni, da bi bilo potrebnih čim manj socialnih podpor, zato iščemo ukrepe, predloge za razbremenitev gospodarstva. Kot vam je znano, je Nova Slovenija predstavila tudi 5 ukrepov za spodbujanje gospodarstva oziroma za nižje davke. Ti so bili podrobno predstavljeni. Torej, če jih samo na kratko naštejem, omejitev obveznosti plačevanja prispevkov za socialno zavarovanje, s tem bi se neto plača povečala lahko za 50 evrov, širitev razredov in ukinitev najvišje mejne stopnje pri dohodnini, razbremenitev srednjega razreda, potem znižana stopnja davka od dohodkov pravnih oseb za mala podjetja, potem s tem bi bilo lahko tudi več vlaganj, enakopravna davčna obravnava dohodkov iz razdelitve dobička, torej manj obdavčene dividende in pa enaka fiskalna obravnava božičnice in regresa, kar tudi pomeni, da bi ljudje dobili več
da bi bilo davčno to manj obremenjeno in to pomeni, da bi se lahko povečala tudi potrošnja. Ker smo odprli tudi posebno spletno mesto, kjer zbiramo predloge, lahko povem, da smo že dobili več kot 50 različnih predlogov za spodbujanje gospodarstva, razbremenitev podjetnikov. Mi bomo te predloge preštudirali, pogledali, kateri so v skladu tudi z našim programom in potem vse skupaj predlagali, predstavili tudi vladi. Še posebej teh naših 5 ukrepov želimo uveljaviti v čim večji meri, tako da jih bomo predstavili tudi vladi in zanje iskali podporo v državnem zboru. Seveda pričakujemo in si želimo, glede na to, da so ti ukrepi bili tudi strani strokovnjakom pohvaljeni kot pozitivni, primerni, dobri za slovensko gospodarstvo, da bo imela tudi vlada za to posluh in da bomo lahko vse nekaj izmed teh ukrepov tudi potem uresničili preko državnega zbora. Jeseni bomo predstavili tudi našo zdravstveno reformo. O tem bo več povedal predsednik sveta, ki je tudi član našega odbora za zdravstvo. Kot veste, smo to napovedali že spomladi. Spet bom rekla, da želimo svojim delovanjem, svojimi ukrepi pri pomoči k boljšemu delovanju Slovenije, v tem primeru tudi slovenskega zdravstvenega sistema, za katerega vemo, da je v slabi kondiciji, v slabem položaju, da so reforme nujno potrebne in zato bomo mi predstavili torej naš reformni program za področje zdravstva. Torej, Nova Slovenija bo še naprej delovala kot zmerna, desnosredinska, konzervativna stranka, ampak z modernim pogledom na potrebe sedanjega človeka, sedanjega časa, gospodarstva in pa s tradicionalnimi vrednotami, kot so odgovornost, delavnost, poštenost, delo za skupno dobro, kar še Novi Sloveniji vedno postavljamo v osredje, v ospredje, v sredino našega delovanja. Nova Slovenija je stabilna stranka, lahko rečemo, da tako kot komentirajo mnogi ljudje, politiki, gospodarstveniki, od nas veliko pričakujejo, da smo tudi stabilni in kredibilni in glede na to, da so v preteklosti največje stranke, ki so sestavljale koalicije, nas vedno vabile tudi koalicijo, lahko rečemo, da je Nova Slovenija stranka, ki je sprejemljiva za zmerno politiko, za zmerne stranke, za zmerne politike in mi tudi lahko sodelujemo na določenih projektih s katerokoli stranko, če se programsko ujamemo oziroma če imamo glede neke točke, nekega programa podobna sorodna stališča. Zato pravimo, da je Nova Slovenija na pravi strani, ker smo na strani ljudi.